Sodišča morajo biti dober servis za državljane in za podjetja. Državljani in podjetja imajo pravico od sodstva zahtevati učinkovito delovanje. To ni poseg v neodvisnost sodišč. Sodišča morajo biti hiter, učinkovit, kakovosten in odziven servis za državljane in podjetja. Kaj pa pomeni neodvisnost? Pomeni, da sodišče, ko odloča v konkretni stvari, nihče ne sme vplivati na njegovo odločitev. Torej, sodišča so in morajo ostati neodvisna, ko sodijo o konkretnih zadevah. Glede učinkovitosti pa ima javnost vso pravico, da od njih terja izboljšave. Ob koncu leta 2010 smo imeli po sodni statistiki 270 tisoč zaostankov. Veliko zaskrbljujočih podatkov je, eno teh recimo, da na okrožnih sodiščih polovico zadev rešujejo več kot eno leto. Ta situacija je nesprejemljiva. Zaradi sodnih zaostankov je močno ogrožena pravna država in škoda se dela tako državljanom kot gospodarstvu. Sodni zaostanki negativno vplivajo na konkurenčnost slovenskega gospodarstva. Naš načrt je v 4 letih odpraviti sodne zaostanke v celoti in doseči rok za sojenje na prvi in drugi stopni 6 mesecev. Tako danes sodni red definira sodne zaostanke in naš načrt, naš cilj je, da v 4 letih pridemo do tega, da se sodni zaostanki počistijo. Ko bo to doseženo, lahko v naslednjih letih skrajšujemo maksimalne roke za odločanje, na prvi stopni na 4 mesece, na drugi stopni na 3 mesece. Ta cilj je mogoče doseči samo sodelovanjem med vlado in sodstvom. In zdaj konkretni ukrepi, kako nameravamo to doseči. Prvič, ustavne spremembe. Uvesti nameravamo 2-letni poskusni mandat, da se v 2 letih preveri, preizkusi, ali je sodnik sposoben in ali ima kompetence za sojenje in da se potem na tej podlagi odloči o imenovanju v trajni mandat. Sodnike bi po ustavi imenoval sodni svet in ne več državni zbor, s tem se politika v celoti umakne iz imenovanja sodnikov. Naslednji ukrep je naloga vlade. Vlada mora na predlog sodne veje oblasti pripraviti celovite poenostavitve procesne zakonodaje, torej vseh procesnih zakonov, kazenski postopek, pravdni postopek, nepravdni postopek, stečajni postopek in zamašiti luknje v zakonih, ki jih danes s pridom izkoriščajo odvetniki. Naš zgled pri reformi sodstva oziroma pri odpravljanju sodnih zaostankov bi bila lahko Avstrija, ki je ta problem rešila uspešno in celovito. Naprej, naš poudarek je na osebni odgovornosti. Predsednik Vrhovnega sodišča mora razdelati cilje številčno, kvantitativno po letih, torej prvo leto toliko, drugo leto toliko, tretje leto toliko, četrto leto toliko in vsako leto poročati državnemu zboru o realizaciji teh ciljev in predsednik Vrhovnega sodišča mora osebno s svojim mandatom odgovarjati za realizacijo postavljenih ciljev. Enako velja za vse ostale predsednike sodišč. Vsak predsednik sodišča, višjega ali okrožnega, mora razdelati ta načrt odprave sodnih zaostankov po letih in tudi on vsako leto poročati in s svojim mandatom odgovarjati za realizacijo ciljev sodišča. Torej, da se ve, kdo je za imenom in priimkom tisti, ki odgovarja za situacijo na določenem sodišču in da se zaostanki odpravljajo po načrtu. Seveda pa je treba na drugi strani dati predsednikom sodišč dodatne vzvode, da bodo lahko realizirali te cilje. In sicer, predsednik Vrhovnega sodišča mora imeti možnost, da imenuje predsednike nižjih sodišč. Če je odgovoren za stanje na področju sodstva, potem mora imeti tudi možnost, da si izbira sodelavce, ki bodo vodili višja sodišča in okrožna sodišča. Vrniti je treba možnost nagrajevanja po uspešnosti, da se lahko najboljše sodnike nagradi tudi z višino do 60% osnovne plače, da bodo lahko najboljši sodniki dobro plačani. Po drugi strani pa, da ima predsednik sodišča možnost, da sam odloča o disciplinskih sankcijah in prenehanju mandata sodnika, ki dela slabo. Danes se predsedniki pritožujejo, da so ti postopki zelo zapleteni in da je praktično nemogoče odpustiti sodnika oziroma izreči ukrep prenehanja mandata.
na eni strani nagraditi dobre in na drugi strani sankcionirati tiste, ki ne delajo in ne dosegajo pričakovanih rezultatov. Predsedniki morajo imeti tudi pooblastilo, da z organizacijo dela razbremenijo sodnike administrativnih opravil. Na sodiščih naj vsakdo opravlja svoje delo, škoda je sodnikovega časa za upravljanje nekih administrativnih opravil, naj ta opravila upravljajo tisti, ki so za to plačani. Enakomerna razporeditev obremenitev, nekatera sodišča so že počistila za zaostanki, na drugih se pa zaostanki še vedno kopičijo oziroma še vedno obstajajo, zato je potrebno zadeve in sodnike razporediti tako, da bodo tisti, ki imajo že čisto situacijo, priskočili na pomoč tistim, ki imajo še vedno veliko zaostankov. E-pravosodje. Zagotoviti nameravamo popolnoma brezpapirne procese na sodiščih v celoti, torej elektronsko vlaganje vlog, elektronsko vročanje v celoti, elektronsko notranje poslovanje sodišč. Naslednja točka je transparentnost. Sodiščem stranke upravičeno očitajo, da niso dostopna in da ne delujejo transparentno. Sodišče mora stalno zagotavljati hitre informacije strankam o poteku postopka. Kaj se bo zgodilo, kdaj se bo zgodilo, kaj je naslednji korak, kdaj se lahko pričakuje obravnava. Stranka mora vedno imeti možnost, da to izve. Kdaj bo postopek stekel, kdaj bo prva glavna obravnava, vsaj približno. Te informacije je treba zagotavljati preko interneta, preko telefona, torej neke stalne številke in pa v neposrednem kontaktu, da nimo preko informacijske pisarne sodišča. Torej, da ima sodišče informacijsko pisarno, kamor lahko stranka pride in vpraša, kaj se dogaja z njeno zadevo. In končno gre tudi za to, da se spoštuje avtoriteta sodišč, kjer mora po našem mnenju politika svojim zgledom pokazati, da si sodna veja oblasti, predvsem njene odločitve, zaslužijo tudi spoštovanje. Toliko z moje strani in sedaj predajam besedo še svojim kolegom. Najprej kolega Pezdir, ki se mu potem vodilo naprej, potem pa po vrsti. Hvala, Gregor. Jaz bom predstavil del programa, programskih ukrepov, ki so v neposrednem presečišču med pravno državo in gospodarstvom. In sicer gre za tri področja. V Sloveniji imamo večino regulatorjev, ki so mrtvi, kar pomeni, da je pravni okvir gospodarstva izjemno nestabilen. Rad bi vas upozoril na izjemno resno stanje, ki se je začelo v Novi Ljubljanski banki s 5000 zaseženimi stanovanji, približno taka cifra je. Tukaj noter je potencijalen balonček skrit in potencijalno nadproporcionalno zadolževanje gospodinstev, ki so zdaj relativno nezadolžena glede na gospodinstvo Evropske unije, kar pomeni, da lahko pričakujemo, če regulator ne bo delal, izjemno grozno epizodo razpada finančne konstrukcije slovenskih gospodinstev. In tisto, kar je naš predlog, je zaživljanje regulatorjev, seveda vezano na osebno odgovornost vseh tistih, ki vodijo te postopke in seveda stresni test za regulatorje. Treba je začeti enostavno poročati, zakaj se procesi ne izvedajo. In še enkrat, stvar je zelo resna, zgodil se nam je pok na zadolžitvi podjetij, če se zgodi še na gospodinstvih, se lahko poslovimo v te države. Druga zadeva je, treba je striktno preganjati kartele in podjetja, ki izkoriščajo dominantno moč na trgu in sicer gre predvsem za lokalne monopole, ki nikoli ne pojasnijo stroškovne strukture, končno ceno poplačujejo potrošniki. Naj vam pa samo povem primer, da je končna cena plina za gospodinstva v Sloveniji praktično najvišja v Evropi, višja je samo še na Švedskem. To je zadeva, ki je nenormalna. Problem imamo tudi pri uvozu elektrike, kjer se dogajajo zelo netransparentne zgodbe, kar ogroža normalno oskrbo z električno energijo in normalno stroškovno oskrbo. Ne nazadnje, če vas vprašam, kako veste, kakšna je cena poštne znamke, tega danes noben ne ve, niti ne ve, kakšen je izračun. Mi bomo zahtevali transparentnost, objavljenost tega in pojasnitev vse stroškov skupaj z osebno odgovornostjo. Še ena zadeva je, ki je bistvena, zaupanje v pravno državo z strani vseh državljanov
in sicer za vsakega, ki bo ukradil prispevke za zaposlenega, pravi ukradil del njegove plače, prispevke za pokojnino in zdravstveno zavarovanje, bomo predlagali najstrožje možne kazni. Kazni, ki bodo tako nadproporcionalno hude, da se nihče več nikoli v zgodovini ne bo privoščil ropati zaposlenih. To je v bistvu ta del, ki tangira neposredno na gospodarstvo. Rad bi vam sam še to povedal, preden odidem. Te volitve bodo zrelostni test za to državo. Te volitve niso volitve leta 2000 ali pa leta 2004. Če se tokrat ne bomo odločali odgovorno in bodo državljani se odločali po vseh drugih postulatih kot pa programskih predlogih, čez 4 leta, ko bodo nove volitve, ne bomo imeli več v ničemer odločati. Ta država grmi v propad. Se pravi, te volitve niso šala, prosim, da jih vsi jemljate na tak način. Hvala. Jani. Da. Slišali smo, da tudi sodstvo mora postati servis seveda državljanov in gospodarstva. Ta zavest v tem trenutku jasno ni prisotna in tudi seveda z volitvami, po volitvah ne bo sama od sebe postala prisotna. Ukrepi, ki jih je dr. Virant danes tle predstavil, so korak v pravo smer, vendar, če ne bomo res zaustrili osebne odgovornosti sodnikov, ne samo predsednikov sodišč, torej okrožnih in ostalih, ne bomo prišli do cilja. Poznan vam je podatek, da gospodarski spor v Nemčiji se razhodi v poprečju, govorimo o poprečjih, v enem letu, pri nas v 4 letih. In kljub temu, da imamo v ne vem koliko zakonih napisanih, da so takšni drugačni gospodarski spori, torej hitri spori in da se morajo hitro razsojati. In seveda, če podjetja vidijo, da pri nas rabi 4 leta, da priješ denarja, kot je ga nekdo dolžen, torej ne do denarja, ampak do sodbe, ki ti kome omogoča, da priješ do denarja, pol je jasno, da počasi nas bodo, ne počasi, se je že začelo dogajati, nas bodo zaobšla. Veste, nam danes lahko vidi, dobite sodbo, mogoče v Avstriji ali pa v Nemčiji, pa samo izvršujete v Sloveniji. Se že tudi to dogaja. Drugo, roki, konstantno, govorimo o zaostankih. Roki že dan danes sodni red določa, da bi se najdoločene zadeve v 6 mesecih razsojale, torej na prvi stopni. Vprašati se moramo seveda, zakaj potem do tega ne pride. In še enkrat, če pač za sodnika ni sankcije, če to konstantno krši, potem seveda se ne bo nič zboljšalo. Kot pri vseh zadevah predlagamo pristop korenčka in palice. Korenček smo rekli jasno nagrajevanje uspešnih, torej tistih hitrejših in ki se manj razveljavi, jo sodbe na drugi stopni. Palica je pa naslednja. Ali odzem mandata, ki je skrajni ukrep, lahko pa tudi discipliniraš sodnika brez odzema mandata, pač ga prerazporediš na bolj administrativno delo za določeno obdobje in seveda do takrat ima tudi manjšo plačo zaradi tega, ker nima več dodatka na funkcijo. In potem bo seveda razmišljal, če je za ta poklic ali mogoče poišče kariero, kje drugje. Poskusni mandat smo že omenili, drugač pa seveda rak rana slovenskega sodstva ne samo zdajle, zlasti pa v času kriz mere se ponavljajo so izvršbe. Tle je bilo ogromno narejenega v smislu elektronskih izvršb, elektronskega vlaganja. Nekaj se je izboljšalo, v osnovi pa ne zakaj. Ker veste, če lahko podjetje, ko ve, da se mu bliža izvršba, odpre račun pri drugih bankah, pa koliko računov hoče, pa preko povezanih družb, potem seveda upnik ga lahko samo po domače povedano lovi naokol za izvršbo in blokira zmeraj nov račun, pa ni se nič naredil. Tako da mi imamo zelo praktičen predlog. Podjetja seveda še lahko zmeraj odpirajo račune, kjer hočejo, vendar centralna evidenca je potrebna. To se dan danes lahko naredi zelo hitro, brez dodatnih stroškov. A veste, kaj se danes dogaja? Ko pač dam predlog za izvršbo, sodišče naredi pisno po izvedbo na vse banke, ki so v Sloveniji, če ima ta in ta dolžnik seveda odprte račune, kar traja ne vem koliko časa. Kljub temu, da imate na Banki Slovenije torej stran, kjer bi načeloma bili računi navedeni, tista stran se ažurira ali pa se ne ažurira, odvisno od tega. In seveda v mestnem času upnik oziroma dolžnik zve, da sem jaz pač naredil izvršbo in bo v mestu odprl nove račune. Od trenutka, ko bi vložili predlog za izvršbo, je avtomatska blokada v sistemu in seveda takšen dolžnik podjetje ali pa direktor tega podjetja ali pa ustanovitelj ne more več odpirati računov v Sloveniji. Če jih odpira v tujini, je že druga zgodba, ampak glede na koliko imamo danes sistem poslovanja, bo tisti računi v tujini, kaj dosti za normalno poslovanje v Sloveniji ne pomagajo. Tako, ko bomo to naredili, bomo večino problemov že z izvršbo torej rešili in bomo seveda izvršbo pospešili. Drugo pa je, so določene zadeve v izvršbi kot obvezna cenitev, nepremičnin in podobno, vlaganje en kup, bomo rekli, pritožb na takšne cenitve in podobno, ki zavračujejo po nepotrebne te izvršbe. Veste, ena izvršba, če smo na strani dolžnika, lahko peljemo tam 3-4 leta brez večjih težav, pa se niti ne potrudimo v večini primerov.
Ko bomo te zadeve uredili, bomo seveda lahko šli na naslednji korak ali pa bomo hkrati tudi delali, to je pa kvaliteta sojenja. Problem v gospodarskih sporih, ostajamo v gospodarskih sporih, je kvaliteta sojenja. So dobre sodnice in sodniki in seveda so slabe sodnice in sodniki, ki ne vedo, zakaj so sploh na gospodarskem oddelku okrožnega sodišča. In seveda predsednik sodišča, če vidi, da nekdo mogoče ni za gospodarske spore, naj ga oziroma jo prerazporedi. Drugo pa je, kar pa sami sodniki poudarjajo, potrebujejo več izobraževanja. Ne tega ex katedra, ne, ki ga za dragi denar neki zunani izvajalci organizirajo, poberejo denar, sodniki pa niso nič bolj učinkoviti zaradi tega, ampak dejansko sodniške šole, kot jo poznajo Nemci, ker starejši, bolj izkušeni kolegi, tisti, ki so dlje prilezli in imajo več za sabo uspešnih odločitev, povedo mlajšim, kjer delajo napake. Ne kako se prav dela, ampak konkretno jim povedo, kje delajo napake, procesne ali pa vsebinske. To sodniki zelo pogrešajo. V svinčenih starih časih so pa i to imeli, ne vemo, zakaj se je nekje proti koncu 90-ih let to upustilo, ampak to je bil neki institut, ki ga kaže nazaj upeljati. Bi pa šel na še na eno točko. Prej je bilo rečeno, naj politika daje vzgled glede spoštovanja sodišč. S tem se absolutno strinjamo. Pri tem se ne smemo pozabiti, da sodišča so tretja veja oblasti in morajo prevzeti odgovornost za vodenje kot ostali dve. Pri ostalih dveh vejah oblastih imamo državljani pač možnost, da bomo rekli, nosilce funkcij zamenjamo, vsak je toliko časa na volitvah, pri sodnikih zaradi sistema te možnosti nimamo. In danes smo bili priča neke izjave, ki se je naše sojenje, konkretni postopek, primerjal z ukrajinskim sodstvom. Ne vem, kdo bi naj zdaj tle bil užaljen, ali slovensko sodstvo, ali ukrajinsko. Ne glede na to, seveda, takšne izjave so absolutno neprimerne. Veste, sodnik odloča na podlagi tega, kar mu tužilec prinese. Ne odloči se sam sodnik, a bo v določeni zadevi odločil. Ne? Mora biti najprej obtožni predlog, mora mu zadeva biti dodeljena oziroma i dodeljena in seveda sodnik, razen če ima razloge za izločitev, se ne more upreti, da bi odločal zadevi. Torej, če že ima kdo probleme, mogoče naj pove, kje ta problem izhaja, torej iz tužilstva. Sodišče bo pomoralo v teh zadevah odločati. Hvala. Zvoli, Marko. Hvala lepa. Kolega sta bila zelo izčrpna, ampak pravijo, da je ponavljanje mati modrosti. Zato bi vendarle povedal še nekaj stavkov. Namreč prvič, verjetno smo edina stranka na slovenskem prizorišču, kjer smo enakopravno zastopani vrhunski ekonomisti in vrhunski pravniki. In za razliko od velike večine naših političnih tekmecev bo državljanska lista Gregorja Viranta naredila vse, poudarjam, naredila vse, da povrnemo zaupanje v sodstvo, sodstvo pa mora narediti vse, da dokaže, da je vredno zaupanja. In namesto mačehovskega in včasih celo žaljivega odnosa zakonodajene in izvršilne oblasti do sodstva, pri čemer obe veji oblasti često niti ne spoštujeta odločb, bomo mi vzpostavili sodelovanje. Kajti gre, kot je bilo rečeno, za tri enakopravne veje oblasti, pa ustavi in tako sodelovanje seveda je nujno za ohranitev in za razvoj pravne države. Trajni mandat, neodvisnost sodstva in nepristranskost morata biti absolutno nevprašljive, so vest pravne države, na drugi strani pa sodniki ne smejo pozabiti, da so vezani na ustavo in na zakone, kar seveda je povezano s kakovostjo in kar seveda tudi upravičuje naš predlog, da bi se vendarli odločili za preizkusni mandat, ki ga mimo grede tudi podpira velika večina dobrih sodnikov in sodnic. No in še en vidik je pomemben, namreč k reševanju sodnih zaostankov morajo prispevati vsi udeleženci pravnih postopkov, recimo tudi odvetniki. Namreč nekateri, žali Bog, namerno zavlačujejo postopke in, kot vidimo v zadnjih časih, celo uporabljajo, jasno v povezavi s politiko, skrajno neetična sredstva za dosego svojih ciljev, kot recimo vlaganje tožb ali ovadb zoper sodnike in tožilce. Kaj takega razviti svet še ni videl in to je izjemno slabo. In to pomeni lahko katastrofalni udarec ali usodo za pravno državo. Torej, še enkrat poudarjam, naredili bomo vse, da povrnemo zaupanje v sodstvo, ampak od sodstva pričakujemo, da bo to zaupanje upravičilo. Hvala. Hvala. Janez. Morda se sprašujete, kaj kot ekonomist počnem ob boku treh pravnikov, ki govorijo o pravni državi. Ne vam povem, da ekonomisti imamo tukaj še kako kaj za počet.
Pravna država je za gospodarski razvoj krvavo potrebna in je ravno tako pomembna kot cel kup drugih stvari, o katerih ekonomisti več govorimo. Nismo pa, vsaj nekateri ekonomisti, na tem področju naivni. Že 20-30 let se delajo po svetu raziskave, ki dokazujejo, kako pomembna je pravna država za gospodarski razvoj. Zakaj je tako pomembna? Pravna država zagotavlja nekaj, kar je bistveno za vsak gospodarski razvoj, in to je naložbena varnost. Če naložbe niso varne, ne, potem seveda naložb ne bo, ali pa bojo samo slabe naložbe. Špekulativne, tiste, ki štartajo na visoke dobičke, ki štartajo na izkoriščanje, ki štartajo na izkoriščanje ljudi in na izkoriščanje lukenj v zakonodaji. Če hočemo imeti zdrave, dobre naložbe, take, ki dejansko zagotavljajo razvoj, ki so trajnostne, ki spoštujejo ljudi in ki odpira nova delovna mesta, potem je absolutno nujno, da zagotovimo varnost teh naložb. Kje je pravna država tukaj pomembna? Prva stvar je seveda izterjava pogodb. Ne samo med dolžnikom in upnikom, ampak vsake pogodbe, ki jo nekdo sklene, a ne, tudi zaposlenim, a ne, jo mora spoštovati. A ne. Se pravi, pravna država je tista, ki lahko zagotovi, da se pogodbe spoštujejo. Če te zasebno iz zasebnega interesa sklenene pogodbe, ampak če ni te prisile za spoštovanje pogodb, potem seveda pademo v goljufanje, v katerem se nobena naložba ne splača in nobena gospodarska dejavnost ne splača. Druga stvar, ki je zelo pomembna pri pravni državi za varnost naložb, je predvidljivost ravnanja oblasti. Ne samo sodne oblasti, ampak vsake oblasti. A ne? Pravna država se ne začne na sodišču po pravosodju, pravna država se začne že takrat, ko prvi uradnik vzame v roke pero in začne pisati uredbo. A jo bo napisal tako, da bomo vsi vedeli, kaj ta uredba določa in da ne bomo rabili se prepirati in najemati odvetnikov in svetovalcev, zato se bomo zmenili, kaj neka uredba določa, kaj nek predpis določa. A ne? Predpisi mora biti jasni, transparentni, brez tega ni varnosti v gospodarstvu in brez tega ni pravne države. Nadaljuje se potem to seveda tam, ko na podlagi nekega predpisa, ki ga sicer razumeš, vložiš prošnjo za neko dovoljenje, za neko odločitev, gradbeno dovoljenje, karkoli drugega, neko odločitev države, če na to odločitev čakaš vrsto let ali pa če je takšna, da je evidentno nasprotju s predpisom, pa se moraš vseeno 2-3 leta boriti za svoj prav, potem seveda ne bo naložb in ne bo zdrave gospodarske dejavnosti. Tretjič, povezano s tem, kar sem že rekel, pravna država pomeni zaščito pred samovoljo oblasti. Ne samo sodne, tožilske, prvi meri, mislim, prvem koraku seveda izvršilne oblasti in konec koncev pravna država pomeni tudi osebno varnost tistih, ki se ukvarjajo z gospodarsko dejavnostjo. Ne. Se pravi, absolutno nujno je, ne, imeti delujočo pravno državo, če pričakujemo, če želimo v Sloveniji zagnati nov naložbeni ciklus, če želimo, da bojo slovenska podjetja v Sloveniji vlagala, da bojo k nam prihajala tudi podjetja iz tujine, tukaj prepoznala svoje poslovne priložnosti. Brez tega enostavno ne bo razvoja. Ne. Cel kup analiz, ki sem jih že omenil, pokazalo, da je varnost, ne, naložbena varnost, delujoča pravna država, ravno tako pomembna za gospodarski razvoj, kot recimo pomembno izobraževanje ali pa druge stvari, o katerih ekonomisti več govorimo. Ne. Tako da, absolutno, danes nismo govorili samo o pravosodni, o pravni temi, ampak o temi, ki je ključnega pomena za zdravje gospodarstva in za naš skupen razvoj.